omejite uporabo zaslonov. Posvetite otroku svojo polno pozornost. To bo najbolje za. Najraje se stiskam k tebi, mami. Otrokov jok je včasih velik izziv. Namesto objema zaslona ponudite otroku svoj objem in toplino. Igrajva se skupaj. Povej mi pravljico. Ne pustimo, da otrokove talente in domišljijo prevzame tehnologija. Ti se najbolje razvijajo ob prosti igri. Ne pustimo, da navadne igračke izumrejo. V zgodnem obdobju so nujne za otroški razvoj.